Sondiranje je steklo na Rozmanovi za križiščem s Kastelčevo v smeri knjižnice Mirana Jarca, zato je ta del Rozmanove do nadaljnega zaprt za promet in parkiranje. Izvoz glavnega trga je urejen po Kastelčevi, torej v nasprotni smeri vožnje kot sicer. In imamo predvidenih 35 arheoloških sond na tem območju. Za skopato smo, danes smo začeli, kljub tej prepovedi dela, ampak mi smo na odprtem. Majhna ekipa smo, ne približujemo se ostalim, tako da mislim, da ne ogrožamo nobenega. Sledila bodo sondiranja na Kastelčevi ulici in Prešernovem trgu, po zagotovilih izvajalca pa bodo delo ob ugodnih vremenskih razmerah končali do srede aprila. Na podlagi rezultatov sondiranja na istem območju sledi arheološko izkopavanje. Ureditve, ki jih vidimo na glavnem trgu in na delu Rozmanove do zdaj, se bodo prenesle tudi kot nek kanon naprej pri ostalih ureditvah. Na Prešernovem trgu je malce drugače, ker so vendarle neke druge razširitve, ampak princip, kako bo urejena, se že vidi na delu Kastelčeve, ki je bil v začetni fazi v križišču že obdelan. Sporedno z arheološkim izkopavanjem bo torej potekal izbor za izvajalca gradbenih del, katerih začetek je predviden v začetku poletja. Ocenjena vrednost cele te operacije je 2 milijona 700, približno govorim. Sredstva so zagotovljena v večji meri, seveda arheološka izkopavanja in projektiranje je na plečih občine. Glavnina stroška za prenovo pa je iz drugih mehanizmov, v tem primeru z MOST, torej Združenje mestnih občin Slovenije. 2,1 milijona bodo zagotovili iz teh virov, dodaja. Občani se bodo tako vnovič soočali s prometnimi zagatami. Vse faze, tako arheoloških raziskav, kot tudi pozneje dela, bomo poskušali nekako izvajati, da bi vsaj ena prometna žila ostajala odprta ali pa pogojno odprta preko gradbišča, preko recimo izkopanin, ki se jih zakoplje nazaj in se omogoči neko dostavo. Vsekakor bo po glavnem trgu z nadaljevanjem obnove mestno jedro dobilo lepšo podobo. Zdaj potrebuje le še osvežitev.